това не е спочтоване, моля да се изведи котежа. Тож директ, данашна тема Драва. Viri vode so viri bivanja in življenja. Zato je za nje treba skrbeti ustrezno. Še pred 25 leti je bilo v Dravi kopanje možno. Onesnaževanje je pustilo svoje sledi in povzročilo posledice. Skrajni čas za revitalizacijo in nadaljne negovanje reke. Svoj prispevek bom prispeval tako. Z obrežja sem pobral 3 kose plastičnih odpadkov, katere bom simbolično namestil v ekološki otok. Pomembnosti virov vode se je treba zavedati. Voda tvori tudi do 70% človeškega telesa. Čista voda je torej temelj za zdravo telo. Mens sana in corpore sano, zdrav duh v zdravem telesu. Mens sana in corpore sano, gesunder Geist im gesunden Körper.